Lepo pozdravljeni, moje ime je Andrej Medic, prihajam iz družinskega podjetja. Imamo 35-letno zgodovino, smo informacijsko podjetje, pa zadnjih 10 let se zelo ukvarjamo z digitalizacijo podjetij, kar je zelo velik trend, sploh zadnje 2 leti, ker je Evropa tudi namenila neka sredstva za digitalno preobrazbo. Se pravi, če najprej se malo predstavim, s čem vse se ukvarjamo. Se pravi, naše najstarejše področje je upravljanje tiskanja. To ne pomeni samo neki klasičen servis tiskalnikov, ampak je tukaj tudi kompletna priprava nekega nadzora tiskanja, tudi, bom rekel, spremljanje teh tiskalnikov nadaljavo, od menjave nekega potrošnega materiala do spremljanja vseh okvar, predvidevanje novih okvar. Zato je potrebno tudi imeti, ne vem, nek softver za spremljanje vseh teh dogodkov, da se lahko tudi primerno hitro na njih odzoveš. Drugo področje je upravljanje informacijskih sistemov. Se pravi, tukaj vzdržujemo od manjših do velikih sistemov, taki z nekaj več 100 uporabniki. To ne pomeni samo neko vzdrževanje, ampak kot je potrebno tudi neko planiranje, zasnova novih sistemov, skrb za varnost, skrb pred nekimi udori. Danes vemo, da vsi nekako poskušamo delati vse posod, tako da je potrebno dostopati od zunaj, poleg tega, da znotraj podjetja, in to so tudi neke varnostne vrzeli, za katere je treba skrbeti. Naslednje področje urejamo brezpapirno poslovanje. To je prehod, to ni samo obvladovanje nekih papirnih dokumentov, ki jih pretvarjamo v digitalno obliko, ampak tudi obvladovanje vseh dokumentov, ki nastajajo v digitalni obliki ali pa tudi kakršnih koli drugih informacij. Lahko so to razvojne datoteke, lahko so to neke industrijske datoteke ali karkoli tega, video ali pa audio vsebine. Razvijamo pa tudi že 18 let aplikacije, razvijamo ERP rešitve, razvijamo neke rešitve po željah strank ali pa tudi digitaliziramo komplet organizacijo vseh dogodkov v podjetju. Bom tudi kasneje malo o tem pokazal. Aha, še USB ključek manjka, ne? Aha. Aha. Okay, se v redu, bom pa že. Pa je moj, ja? In pa bi tudi. Se pravi, posebni smo v tem, da obvladujemo zelo veliko širino poslovanja, tako da pomeni, da nekako strankam poskušamo zagotavljati celovito rešitev v pisarni. Se pravi, imamo pa tudi že res dolgoletno podporo velikih principalov, kot so Microsoft, HP in pa Canon. Delamo pa seveda tudi s Xeroxom in ostalimi podjetji. Na področju digitalizacije, print segmentov in pa informacijskih tehnologij. Zdaj, neko podjetje, malo, veliko, srednjo ali pa veliko, potrebuje kar dobro zasnovati, bom rekel, prehod, se pravi, na digitalno poslovanje. Zato je zelo pomembno, da prej pogledajo, kaj potrebujejo, s čem se bodo potem, kako bodo to uporabljali, ker digitalen, se pravi, dokumenta, sistem, ki ga uporabljamo za obvladovanje vseh teh informacij, ni enostavno implementirati. Zdaj, če se napačno odločiš za napačen sistem, ki ti ni prilagojen, ki mogoče ti ne ustreza vsem kriterijem, ki jih ti potrebuješ za svoje delo, imaš potem veliko težavo, ko je treba transformirati z enega dokumentnega sistema na drugega, se pravi, kot prvo, to je dolgotrajen proces, kot drugo je pa to tudi cenovno potratno. Zato smo mi v dolgoletnih izkušnjah probali 4 ali celo 5 dokumentnih sistemov in na koncu prišli do tega, da nekako Canonov najbolj ustreza in, bom rekel, omogoča največjo širino in zanesljivost v prihodnosti, ker če ti digitalizira svoje poslovanje, moraš nekako gledati, da boš te informacije obvladoval nekaj desetletij vnaprej. Se pravi, če boš zdaj namenil 1/2 leta, 1 leto, da boš to pretvoril, potem pa naprej ne bo neke podpore ali pa to podjetje ne bo moglo slediti novim trendom v razvoju, se pred velikim izzivom, kako boš to rešil z nizkimi stroški, da boš transformiral v novo obliko. In podjetje Canon, če pogledamo čisto, je globalno zelo močno podjetje, več kot 90 let posluje,
so kot Authentic ime, se pravi kot globalen brand na 23. mestu. In tudi po prometu so na 42. mestu, se pravi pod podobnimi brandi, ki implementirajo informacijske tehnologije. Ravno zato je ta Canonov sistem Derfor zelo poseben, se pravi, on nekako so zasnovali ga na industrijski standardi, to pomeni, da kamar, koli ga bomo dali v podjetje, bo delal s katerim koli standardnimi produkti, je Office izgled ima, se pravi, da mi smo vsi navajeni nekako z Office dokumenti delati sploh z Outlookom, je zelo podoben Outlooku, zato da ne potrebujemo veliko časa, da se ga navadimo. Deluje z vsemi standardnimi bazami, kot so Oracle, IBM, DB2, se pravi Microsoft SQL, tako da ga lahko z njimi kakorkoli vključimo, priključimo in integriramo. Imamo modularno zasnovo, to pomeni, da če potrebujemo zdaj mogoče samo en delček tega, ga lahko potem nadgradimo, integriramo, ne vem, z drugimi sistemi. In pa skratka ima dostop od kjerkoli in kadarkoli. Se pravi 24 ur, 7 dni v tednu lahko dostopate do njega preko spletnega vmesnika, preko Apple na telefonih ali pa direktno z njihovimi klienti. Če malo pogledamo ne samo papiren del, ampak tudi z digitalnim vsebinom, ker danes večinoma vseh informacij nastaja v digitalni obliki. S čem se soočamo? Problem je, če imamo mi neko klasično bom rekel, strukturo map, kakor smo navajeni, da z nekim raziskovalcem to shranjujemo, je zelo problem, kako najdeti potem kasneje te vsebine. Po raziskavah, ki so jih naredili 3 leta nazaj, za 42% vsebin, ki jih uporabniki shranijo, niso več prepričani, da jih bodo kdajkoli še najdeli. Ker enostavno nimajo meta podatkov, ne more iskati znotraj vsebin teh informacij, zato na koncu ne najdeš več te informacije in ne greš na novo delati. To dokumenta se s tem zelo enostavno rešuje. Drug problem, ki ga imamo v zadnjih letih, so kriptovirusi. Kriptovirusi, nažalost, zaradi neukih uporabnikov, nekaj pa tudi konc koncu so toliko sofisticirani hekerji ratali, da ponaredijo, izpufajo domeno, ponaredijo tvoj naslov, celo mogoče tvoje informacije spremljajo, kako se giblješ in pošiljajo znotraj ali pa zunaj podjetja kot neke prave informacije, ki mogoče uporabniki to datoteko odpre, misle, da je to prišlo res od tega uporabnika in na koncu, če nimaš dobro urejene informacije, ti pokripta dejansko vse pomembne informacije, ki imaš v podjetju. Dokumenta se s tem to dobro rešuje, zato ker vedno dostopamo do teh informacij preko klienta. Tam pa kriptovirus ne more priti, zato ker on potrebuje skupne mape, do katerih ima dostop in šele v takem primeru lahko on vse pozaklene. Ker deluje po principu klasičnega zipanja teh informacij. In tukaj lahko to enostavno rešimo tudi s takimi sistemi. Kaj vse pa lahko mi spravljamo noter, če to digitaliziramo? Praktično čisto vse. To ne pomeni samo, da pretvarjamo papirne oblike v digitalno obliko z že OCR-ane, to pomeni, da so tudi popolnoma berljivi ali pa izvozljivi. Lahko imamo polno integracijo, komplet z Office dokumenti, tako da mi naravno zdaj Office dokument, ne vem, nekam shran, pa potem, ko nekaj popravljamo spet kot drugo verzijo imeti, ampak bomo lahko prav polno verzioniranje. Se pravi, nekdo nekaj naredi v dokumentu, ga drugemu da v pregled, on nekaj dopolni, tret spet nekaj doda, potrdi, to se lahko delamo z dokumentnim sistemom in imamo hkrati tudi vse verzije za nazaj za priklic. Se pravi, če smo mi nekam zašli, pa smo nekaj narobe dodali, lahko še vedno prekličimo prejšnjo verzijo in v tem naprej izhajamo. Potem lahko povezuje se vse z kakršnekoli third party aplikacije. Z njih lahko preko print modula direktno pošljamo TIFF ali PDF informacijo v dokumenta sistem, jo spet z OCR-om lahko pretvorimo in imamo shranjeno na enem mestu. Potem vso korespondenco, ki jo potrebujemo pri delu, recimo v raznih projektih, mogoče v neki izmenjavi popraševanjih, potem raznih razpisih, je fino imeti poleg dokumentov. Ker zdaj, če imamo mi neke dokumente shranjene v mapah, nekaj imamo v Outlooku, mogoče nek sodelavec sred projekta zapusti podjetje, po varstvu osebnih podatkov ne moramo več dostopati do njegovega maila, imamo nek problem, ker nimamo korespondence ali pa nekih informacij, ki je nastalo v projektu. Če pa to vse skupaj združimo v nek case management, kako se to imenuje, spravo, da imamo mi nek celoten projekt digitaliziran,
Imamo znotraj tudi vso korespondenco, ki se pogovarjamo vseh, bom rekel, tih udeležencev projekta, ki sodelujejo na samem projektu. Se pravi, tudi če nekdo odšel ali je mogoče na bolniški, mi vedno lahko do teh informacij dostopamo. Se pravi, v dokumenta sistem pa lahko shranimo tudi praktično karkoli. A so to neke razvojne datoteke, a so to videoposnetki, a so to slike, a so to neke, bom rekel, strojna koda za razvoj, karkoli. Prednost imamo pa tudi to, da lahko razne obrazce zelo poenostavimo. Se pravi, imamo neke forme, kot so zahteve za dopust, nabavne zahtevke, bom rekel, mogoče za kakšne izobraževanja, predavanja, lahko vse z enostavnim vnosom obrazca celo na telefonu to vnesemo in sprožimo nek proces, ki poteka popolnoma v digitalni obliki. Tukaj vam bom pokazal čisto en tak enostaven način, kako se da to operirati z dokumentnim sistemom, kako je enostavno shraniti na način, ki smo ga že navajeni v dokumentni sistem. Sploh z nekim preprostim klikom lahko shranite to v digitalno shrambo, ga opremite z nekimi metapodatki zaradi mogoče bolj splošnega iskanja. Dokumentni sistem zna itak iska tudi znotraj vseh dokumentov, tudi celo AutoCAD drawingov. Sploh lahko celo to, kar se danes uporablja z več ekrani, da lahko vlečeš iz enega od drugega, ker on ti v bistvu prikazuje neke virtualne mape. Virtualne mape so pa zato ravno zaradi kriptovirusa, da ne bi dejansko bilo to v skupni rabi in bi to te dokumente tudi dejansko zlorabo. Je pa zadeva tudi tako sofisticirano narejena, da tudi če imamo več datotek, lahko več datotek shranimo v različne mape, oziroma z različne vrste dokumentov. In pa znotraj Office dokumentov imamo kar direktno integracijo z dokumentnim sistemom. To pomeni, da tudi te podatke, ki jih imamo znotraj Office-a, jih lahko on uporabi kot metapodatke, hkrati indeksira podatke za kasnejše iskanje in tudi sproži nek proces, če je potreben. Zelo veliko tega se uporablja pri recimo spremljanju kakovosti podjetja, to je ta tako imenovana ISO dokumentacija. Praktično to lahko tudi z nekega brskalnika iz kjerkoli pošljate neko informacijo v dokumenta sistem. Se pravi, ni stvari, ki jo ne bi mogli shraniti noter. Dokumentni sistem pa tu zelo uporaben pregledovalnik. To pomeni, da kot prvo nekaj lahko prehranimo, ker zna odpirati, tudi če nimamo namaščene komplet vse Office dokumente, vse PDF dokumente, AutoCAD drawinge, tako da nek uporabnik, kater ne sodeluje v nekem spreminjanju dokumentov, lahko brez namaščenih teh sistemov tudi to gleda. Kot vidite, izgled je zelo podoben Outlooku, se pravi imamo na levi strani pač neko strukturo, zgor pa pasico tako, kot je v Officeu. Tako da na tak način vidite znotraj Outlooka lahko direktno shranite to v dokumenta sistemu vse informacije. Je tudi lahko odpirate na ta način, lahko samo priponke shranujete in tako lahko zelo poenostavimo, bom rekel, samo poslovanje. Vse informacije imamo pa na enem mestu, da jih nikoli ne iščemo. Se pravi, ključno je pa tudi, da mi imamo dostop do teh informacij od kjerkoli, iz kjerkoli medija. Če mi kreiramo neke dokumente, je to fajn, da jih tudi nekako digitalno podpisujemo in tudi na isti način shranimo v dokumenta sistem. Ker če bomo zdaj spet dokumente najprej tiskali, pa potem dajali podpisati, pa nazaj spet skenirali, imamo tukaj trojno delo. Danes je pa že toliko ene programske opreme, ki to zna samo obvladovati to podpisovanje, da je to nesmiselno početi, da bi to tiskali, kot prvo nismo toliko ekološko svečeni, pa še časovno potratno. Bi vam mogoče pokazal, kako je to enostavno, s kakršnekoli programske opreme se da enostavno podpisovati, ali je to podpisna tablica, ali je to mogoče kar na telefonu, ali pa neki Android ali pa iOS tablici. Te softveri znajo že kar sami pobrati metapodatke ven iz teh dokumentov, se pravi OCR-ajo v zadju,
in točno najdejo podpisna polja, kje so, lahko vam dajo časovni žig zraven, lahko vam dajo še digitalen certifikat, plus tega vam lahko klasičen datum notor udarja, da se točno ve, kdaj je bilo podpisan za dokaz. In tak dokument, ga samodejno dokumenta se s tem pobere in tudi proži nek naprej proces v podjetju, ali je to obračun, ali je to potrebno neka interakcija nekega nadzornega organa, recimo kot nekega vodja servisa ali pa, bom rekel, marketinga, da mora mogoče nekaj potrditi, da gre v končni fazi to tudi v obračun, potem v finančno službo. Digitaliziramo pa tudi kompletno organizator vseh nalog v podjetju. To pomeni, vsako podjetje ima naloge, recimo naročila strank, ima mogoče neke servisne naloge, mogoče razvojne naloge, ali se ukvarjajo z nekim drugačnim uslugam do strank, mogoče imajo nek helpdesk, s katerim pomagajo strankam. In tukaj se mi že 20 let ukvarjamo z razvojem tega vmesnika, kako na nek enostaven način zajeti zahtevo, ki jo dobiš stranke, ali pa to mogoče interna zadeva, kako jo obdeluješ, v kakšnem statusu jo in na koncu je to potreben obračun ali pa neke druge aktivnosti. Zato uporabljamo, se pravi, še vedno klasično Windows aplikacijo, zato ker je najhitrejša z funkcijam. Imamo spletne vmesnike, se pravi, s katerim lahko sodeluješ tudi v raznih projektih in pa imamo app aplikacije, se pravi, z Android in iOS, se pravi, da lahko tudi to zadevo komplet spremljaš na telefonu. Seveda uporabniški vmesnik na telefonu ni tako prijazen, kot je nek spleten vmesnik, ker enostavno je premajhen, da se pa tudi vse narediti. Te spletni vmesniki nam omogočajo recimo take interakcije, kot so enostavna prijava napak uporabnika. Uporabnik recimo zazna, da je na neki napravi nekaj narobe, recimo s pralnim strojem, gor ima ta stroj nalepljeno neko bar kodo ali pa QR kodo, ti samo s telefonom slikaš to kodo, narediš prijavo napak, se pravi, sistem ima neko malenkostno inteligenco, da ti že predlaga neke vrste, kaj bi bilo lahko narobe s tem strojem. Se pravi, ti izbereš, kaj ti nadela, ne vem, mogoče napere v redu, mogoče razbarva parilo. Ti v bistvu sistem ponudi, kaj še preveraš, da ne rabi za to že servisna služba prideti. Če zadeva, si ti že vse to preveril, kar ti je predlagal, gre ta tiket, kakor temu rečemo, v ta center, kjer v bistvu dobi servisna služba zahtevek za popravilo te naprave. Se pravi, da pa lažje mi opišemo to napako ali pa obrazložimo, lahko tudi posnamemo filmček o temu, kaj se točno dogaja s to napravo, lahko slikamo ali pa celo zvok posnamemo zraven, da mogoče kaj poka ali pa se kaj sliši. Tako v bistvu servisna služba lažje identificira vaš problem, in se lahko direktno z vami komunicira in tudi vi lahko direktno spremljate, kdaj bo ona prišla in kdaj bo to odpravljeno. Malo smo tukaj šli naprej, zato da je v bistvu ta interakcija zelo hitra in pa tudi, da imaš možnost kot uporabnik vedno pogledati, kaj je bilo delano na te napravi, kakšen si ima strošek ali na uro ali mogoče na kilometer, če je to vozilo ali kakorkoli. Pri digitalizaciji bi mogoče malo povedal še, kako je enostavno spremljati neko projektno dokumentacijo, kar sem že prej rekel, tukaj bi en filmček pokazal, recimo, kako se upravlja dokumentacija za spremljanje kakovosti, ta je imenovana ISO dokumentacija. Pri ISO dokumentaciji imamo en kup enih obrazcev, zahtevku, se pravi navodil, kako recimo moramo kaj delati. Imamo sploh pri pregledih, ko pride ISO presojevalci, veliko obrazcev, katera oni spolnijo, da vidijo, ali imamo mi, ali v bistvu delamo se v skladu z navodili in pa zahtevami za določeno ISO dokumentacijo. In tukaj spet narabimo zadevo nič printati, noter imamo v bistvu vsa navodila na enem mestu, preko portalnega dostopa lahko vsi zaposleni ali pa neke zunanje službe dostopajo do naših navodil. Tako v velikih podjetjih, recimo, ko ti poskušaš ali pa ko z njimi sodeluješ, ti vedno dajo v pogled neko dokumentacijo, po kateri se moraš ravnati, ali so to neka varnostna pravila, ali so to neki poslovni kodeksi. In na tak enostaven način lahko to podjetje, znotraj podjetja to publishira informacije nekam zunanjim partnerjem, mogoče zaposlenim, mogoče revizijskim hišam, ki potrebujejo neke informacije za, bom rekel, revizijo vašega finančnega stanja.
Pa kar je zelo enostavno, se pravi, mi lahko najdemo kakršno koli informacijo znotraj podjetja, po indeksnih podatkih, znotraj posameznega dokumenta, kjerkoli. Seveda, glede na dostope. Vse informacije, oziroma vsaka mapa in vsak posamezen dokument ima neke pravice gor, kar mogoče že poznate, sploh tisti, kjer ste informacijske smeri, že same mapne strukture ali pa z neke NTFS pravic, ki jih uporablja Windows. Tukaj je na zelo podoben način, ker mi lahko uporabljamo, se pravi, aktiven imenik za avtorizacijo in tudi na to vežemo pravice. Rešujemo pa tudi take probleme. V prihodnosti se moramo vsi zavedati, da ne bomo več dobivali plačilne liste recimo v kuvertah, na papirjih, ampak bomo do teh dostopali prek nekih portalov ali bomo to dobivali neke kriptirane fajle direktno na mail. In take stvari smo mi tudi rešovali v kakšnih takih velikih sistemih, pa tudi v manjših, recimo z nekaj tisoč zaposlenimi, da nima več nobenih plačilnih list že nekaj let, ampak enostavno, ko pride plača, se zgenerirajo dokumenti direktno za teh poslovno-finančnih sistemih. Dokumenti sistemih samodejno zajame, glede na njihovo identifikacijo jih zloži na portal in vsak zaposlen se prijavi preko spletnega vmesnika zunaj podjetja ali pa tudi znotraj na ta portal in ima zložene svoje plačilne liste. Tam mu enostavno lahko dajemo tudi gor, ne vem, neke navodila, informacije, bolniške liste, karkoli tega. Zelo veliko se pa to uporablja za neke revizijske hiše, ker ko recimo ima večje podjetje, ki imajo promet na 10 milijonov evrov letnega prometa, so zavezane k neki reviziji vsako leto in da revizijska hiša ne potrebuje hoditi za vsako stvar v podjetje, mu enostavno daš vse svoje finančne informacije, katere on želi v pogled preko tega spletnega portala. On ima kriptirano povezavo do tega, ima identifikator, in s katerim dostopa do teh informacij in lahko dela, kot da bi bil v podjetju. Tukaj bi vam pokazal še, kako enostavno je zajem, bom rekel, blaga, ki prihaja v podjetje v elektronski obliki. Se pravi, če čisto na hitro opredelim, kako to izgleda v klasični obliki, se pravi, vsako blago, ki ga neka trgovska hiša ali pa tudi za lastne potrebe pripelje v svoje podjetje, mora na podlagi računa, ki ga dobi od tega dobavitelja, narediti prevzem blaga. In to je treba vsako posebej postavko noter vnesti, količino določiti, treba določiti nabavno ceno, prodajno ceno in to, če imaš ti nekaj 100 postavk, to lahko traje tudi uro ali več časa, da to recimo ta narediš prevzem. E-računi so pa to blazno pohitrili, se pravi, če nam dokumenta sistem samodejno zajame iz nekega maila, kjer preleti ta račun, naredi že do e-repo sistem, ki je povezan z dokumentnim sistemom, samodejen zajem vseh teh podatkov, ki je XML oblika nam zagotavlja informacijo brez napak, ker ne rab niti nič OCR-at, ampak egzaktno prebere z XML datoteke podatke, ki so v strukturni obliki in imamo dejansko v nekaj sekundah narejen kompleten zajem blaga. In to v podjetjih, ki se ukvarjajo z maso prodaje blaga, so to prihranki nekaj oseb na mesec, se pravi. To niso zdaj toliko majhni prihranki. Pa še ena velika prednost je, ne more prihajati do napak, ker če je digitalno zajet podatek in tudi v taki strukturni obliki zapisan, ne more prijeti do napak, ker jih nič ne pretvarjamo vmes. Se pravi, te prijete račune pa potem avtomatično tudi zajavamo kot, se pravi, čez knjigo pošte, ker za neko transparentno vodenje podjetja moš dejansko pisati vse dokumente, ki prihajajo v podjetje, pa so to računi, pa so to prijetne naročilnice, pogodbe, razne davčne listine, sodne listine in podobno. Včasih se je to delalo, da se je to vse v eno knjigo pisali, zdaj pa to dejansko delamo čez digitalno knjigo pošte, katera je direktno integrirana z dokumentnim sistemom. To pomeni, če mi v knjigi pošte najdemo neko informacijo, z enim klikom prekličemo ta dokument, ga lahko pogledamo, poiščemo znotraj dokumenta in podobno. Dokumentni sistemi so povezani, dobri dokumentni sistemi so povezani tudi z oblačnim storitvam. Se pravi, če se mi z nekom komuniciramo ali pa povezujemo, ki uporablja razne znane oblačne storitve, kot so, ne vem, Dropbox, Google Cloud, pa recimo OneDrive od Microsofta, lahko tudi povezujemo to z dokumentnim sistemom ali pa preko njega njemu pošljamo. Se pravi, ne želimo mogoče njega spustiti znotraj podjetja, naredimo integracijo z OneNode-om, oziroma, pardon, OneDrive-om ali pa s kjer okoli drugom tele oblačno storitvijo. Mu damo, preko dokumentnega sistema mu pošljamo link do tja,
dokumenta se s tem zna sam odložiti kriptirano datoteko v ta cloud in ko bo uporabnik se autentificiral, ko mu mi pošljamo na link autentikacijski žeton, bo lahko dostopil do te datoteke in nam tudi nazaj nek popravek dal ali pa konc konca drugo datoteko dal, če mu damo na voljo. Zelo v zadnjih teh letih se pa zelo ukvarjamo z digitalizacijo evidenc. Zelo smo poenostavili recimo dela po HACCP standardu, to recimo v šolah, vrtcih, kako voditi evidence, kjer morajo beležiti od temperature, hrane, temperature, vode, do, bom rekel, posegov v, ne vem, hladilnik, čiščen, potem morajo, ne vem, deretizacije morajo dejansko beležiti praktično morje evidenc. In smo tukaj pohitrili tudi do štirikrat te čase teh zapisov. Dejansko tukaj iščemo še vedno nove sodelavce, ker odpirajo se možnosti recimo tudi za pri kreiranju evidenc, potem tudi do krmiljenja teh postavk. Neke vinskih kleti smo s tem opremili, kjer dejansko beležijo vsako spremembo, vsak poseg, bom rekel, v te celi proizvodni liniji, kako recimo od zajema grozdja potem do kletarjenja, do končnega produkta in potem tudi do končne izdaje tega produkta, kjer se v bistvu glede na saržo vodi evidenca, kaj se je dogajalo s tem izdelkom. Te zadeve uporabljajo se tudi v zdravstvu, v prehranjevalni industriji, kot sem rekel, pri raznih čistilnih servisih in pa tudi za športne klube, ker je zelo enostavno recimo zajemati, ko nekdo pride na trening, se lahko z očitkom QR kode zabeleži, da je prišel tja in ko je končal trening, lahko na koncu poda neko oceno, kako je bil zadovoljen s klubom, vidi, ali ne vem, članarino plačeno, vidi neke informacije od kluba in praktično vse informacije na telefonu. Klub pa dejansko tvojo evidenco, koliko časa si bil prisoten. To je v bistvu to iz moje strani. Mi poskušamo biti edinstveni, bote tudi vi. Če boste imeli kakšno vprašanje, me lahko vprašate, nas kontaktirate. Smo v mestu tam na Jerebovi Paragovskem mostu za enkrat, če dokar novega poslovnega prostora nas finiširamo. Potrebujemo pa dejansko kader za elektrostroke, tudi strojne stroke, tudi s 3D printingom se ukvarjamo in pa dejansko za največ potreb je pa po informatikih, pa po razvijalcih programske opreme, se pravi nekih programerjih. Hvala lepa.